Vsak je svoje sreče kovač. Dobrodošli v kovnici sreče in zdravja, klepet ob kavi. Hvaležno pozdravljeni, dobrodošli. Danes pa en velik, velik izziv. Ne vem sicer, če ga boste pripravljeni sprejeti, vam pa povem, da boste ob opazovanju tega izjemnega priznanega kuharja nad vse uživali. Sicer, verjetno smo bolj navajeni vsi uživati v njegovih jedeh, kar v restavraciji Vila Bela v Preddvoru, a danes se je vendarle oglasil v naši družbi in moram reči, Karel, pozdravljen, moram reči, da si drugačen kuhar, kakor jih poznam. Uporabljaš sestavine, ki so označene kot pomlajevalne, kot tašne, ki ne samo, da pobožajo brbončice, ampak tudi vplivajo dobro na ženske hormone. Ja, imaš prav. Uporabljam predvsem malo nenavadne sestavine, to se pravi, tudi današnji recept in ta jed za pomlajevanje izhaja iz sestavin, v bistvu iz evroazijskega območja, malo tudi Južna Amerika. Tako da vse skupaj malo pripravljam na nenavaden način, za sestavin, ki jih ne najdemo v Mercatorju ali pa v Sparu, če hočemo. Ampak delajo čudeže, ba je. No, tako. Tako da preizkušeno, danes bom pokazal, kako. Postopek, enostaven, nič bal, tako da bo res lahko vsak doma se to pripravil, sprobal. Ali pa prišel v restauracijo. V Vilo Belo to sprobati. Po moje bo to lažje, no. Ampak ok, skratka, tale jed kar za pomlajevanje smo jo poimenovali. Torej, kaj boš uporabil? Tukaj vidim 400 gramov rukole, pomaranče, granivke, avokado. Skratka, recept se bo tudi izpisal na televizijskem ekranu, zato da boste lahko pogledali. Mogoče najbolj nenavadna med temi sestavinami, ki jo po moje ljudje ne poznajo, tako zelo je topinambur, ne? Točno. To ne bi izhajal iz Južne Amerike. Je tak specifičen von, okus. Tole je, to se pravi, direktno iz zemlje. Ta je zrasel na Gorenjskem, na mojem vrtu. To je neočiščen, jaz sem ga zrezil čistil. Ponavadi se ga uluši, mislim, ga moramo ulušiti pred uporabo, zato ker zna zelo hitro oksidirati. Se pravi, ta je pa že v bistvu pripravljen. Ampak zgleda v bistvu kakor nekaj med ingverjem pa med krompirjem. Točno, točno. Tudi okus je neka mešanca krompirja in ingverja. Wow. Tako da... Wow. Sem pa slišala, da če poješ preveč topinamburja, imaš kar prebavne težave. Ja. Zna biti veci moj. Ja. To sem spoznala na lastni koži, zaradi tega sem prepričana, da je to to. Ampak sicer po vsebnosti je topinambur res izjemno bogat z vitamini, z minerali in se mi zdi, da bi ga lahko bolj začeli uporabljati v kulinariki. Zdaj, kaj pa je tole, te neke lušine? To so pa prekati orehov. Aha, orehe bomo tudi uporabljali. Orehe bomo uporabljali pa solati. Prekate sem pa prav zanalež dal, zato ker ljudje to mečejo stran. Uporablja se pa za čaj. Za čaj? To se pravi namočimo, kot tist domači čaj, predsedimo. To se pravi in počutje, in zdravje, in škoda stran metati. Se pravi prekati od orehov. Zdaj, omenil si topinambur, da ga prideluješ sam. Veliko stvari je v Vili Beli tašnih, ki so z tvojega vrta, kaj ne da? Večina. Večina imam ali z mojega vrta, ali pa z okoliških kmetij, ali pa iz bližnje okolice. Kar se le da. Moram ti nekaj povedati. Jaz nisem navdušena nad restauracijam, zaradi tega, ker ponavad nikoli ne veš, kaj ješ. Ne veš, kakšno je bilo olje, ne veš, kakšne so sestavine, ne veš, a je to že rok potekal ali ni. Vse vemo vse, kar se dobi. Ampak ti si pa mene spustil v tvojo kuhinjo in tam sem se pa prepričala, da ni povsod tako. Ti si delal tudi na najbolj prestižnih restauracijah po svetu, kaj ne da? Delal sem, ja, od Svetega Štefana do Nemčije, pa še kaj bi se najdel. Ampak ja, če se vrnemo na kuhno, vedno izhajam iz stališča, kot bi se za sebe pripravljal. To se pravi, ne, če je gnilo, če je kislo, če ni več dobro, gremo v smeti. Gremo na kompost, gremo v smeti, gremo
mogoče zvečer pelati v gost, pa bojo živalice pojedle tisto zelenavo. Zato, ker res smo, kar jemo. Ja. In z tega izhajaš in delaš z ljubeznijo. Hipokrat bi rekel, da si zdravnik, ne? Ker on pravi, hrana je naše zdravilo. Naše zdravilo, ja. Zdaj, kaj si se nekaj ustavil zdaj zred mene? Akcija, kako gremo. Boš zdaj to pripravil? Mene prav zanima, vidim, da boš uporabil tudi rukolo, pa še kaj, kakšno zadevo. Tako da kar izvoli, kako se bo šlo to? Prvo bomo naredili preliv oziroma dressing, če uporabimo tujko. Za to našo solato. Tale avokado bom stresil ven, to mesto v posodico uporabil za dressing. Bom kar začel na začetku, to se pravi gorčična semena. Dobro. Zdaj, za štiri osebe imamo celo žličko. Jaz bom dal to, rečemo, tretjino žličke. Potem imamo oljčno olje, ja. Domače, to se pravi žličko, dve, tri. Dobro. Potem imamo tukaj olje altajske princese. Olje altajske princese, to vam je daješ znano, dam, uporabljam ga, zakaj ne, ker ima samo dobre stvari noter. To je res, ampak drago je pa tudi, veš? Žličko. Žličko, žličko. Dobro. Wow, to pa zdaj verjamem, da bo res za hormone ta prava takole zadeva. Potem bomo dali sladkor. Sladkor? Sladkor je noter. Potem bomo dali mečken čilija. Zelo bomo pazljivi. Kdor to ne mara, pekoče naj se izogne. Takole, še mečken. Potem bomo posolili. Ok, dva, tri obrate, dobro. Popoprali. To se zdaj omaka za solatko. To se zdaj ta dressing preliv po slovensko. No, sem čakala, kdaj boš dal na plan česen. Česen. Česenček je res krasna zadeva, tako super živilo, ko ga imamo doma. Ampak je pa bojda, da kar fajn, da ekološkega imamo, ne? Čim manj špricenega, ali pa res iz domačega vrta. Pa tudi tako bo to taka kombinacija potem prišla, da se ne bo to vohal in se lahko človek tudi ljubčka potem potem. Se lahko ljubčka? Lahko se ljubčka. Ja, daj, to je bilo moje bistveno vprašanje. Aha, takole ga ti najprej narediš, se pravi, najprej ga potučkaš. Če sem prvo stremo. Aha. Prvo ga stremo, potem ga pa res primamo, pazimo na prste. Nohte ja. Noter. In potem čisto na tanko. Res ti gre tole, veš? Ja, z nožem se rodil. No, nas ampak imaš pa tudi dobre nože, ne? Se mi zdi, da je to tudi pomembno. Dobro morajo biti nabrušeni oziroma naostreni. To je bistvo. Ker ljudje se bojijo ostrih nožev, ampak ne boste verjeli, porežemo se s topim. Ne z ostrim. Opa. Zato, ker top nož nima linije in potem nam ide. Ne bomo da ta cel strok naj bi bil za štiri osebe, tako da bomo malo zmanjšali to našo, naš normativ. To dobro. Pa ga kle pustimo. Da počiva. Da počiva. Super, se pravi, zdaj delava omako, že kar nekaj stvari sva dala noter, po omako torej za tole solatko. Rukola bo pa v glavni vlogi. Rukola bo glavna vloga, to se pravi, česen smo dali. Nadaljujemo z limono. Z limono. No, limone pa nimaš na vrtu, ha? Limone pa ne. No, tako, pri limonah tudi sama zmeraj kupujem ekološke in všeč mi je, da sicer v restauraciji Vila Bela res uporabljate zgolj tiste lokalne zadeve, tisto, kar je blizu oziroma tisto, kar pripravite sami, da se zmeraj ve. Da se čim, da hrana čim manj potuje. Limono sem malo povalil, ja. Zato da da več soka iz sebe. Tako. Dve žlice piše v recepturi za štiri osebe. Se pravi, bova mi pravi, dodala da, bistveno manj. Bistveno manj. Ampak, recimo, evo, lahko uporabljamo ta odsejevalnik oziroma izžemalnik, da nam ti peške ne padajo noter. Tako. Wow. Meni se sline cedijo pri limoni, sem čudak, ne? Ne, ja. Niti ne, niti ne. Limona je res ta pojačevalec, naraven pojačevalec okusov. Dava
dobre pol žlice, jušne žlice. Tako. Vidim, da je v receptu tudi grenivka. Grenivka gre pa, grenivka je pomarančevo, kar gre pa na solato. Gre na solato. Se pravi bomo. Zdaj smo mi v bistvu naredili neko omako, nek dressing za to. Razmešamo, premešamo. Wow, to je pa nekaj čist druga, kot če v trgovini kupiš, ko malo gor posuješ. Ja, niko samo odpri in uporabi, ampak je res domača stvar. Torej, dressing pripravljen. In počiva. In počiva. Ne bo dolgo počiva, ga bomo hitro uporabili, ampak to je spogasno. Spogih pa temu še. Zdaj pa gremo mi naprej. Ja. Zdaj pa neko posodo, jaz sem kar tole vzel. Rukola oprana, ta je domača, malo bolj divja. Malo so mogoče kakšni pecli, malo debelejši kot pri tisti trgovinski. In ampak če, to je sam vredo. Če imamo res, ja, če imamo res opcijo, uporabimo res iz vrta. Ali pa če živimo v bloku, v stanovanju, kaj je rukola se da tudi v tegelčkih dati. Ja, jo, vem. In jo režemo, strižemo, sicer potem nekako zgubla, večkrat jo strižemo zgubla na tisti ostrini, ampak ta je kar, povohaj, ta ima kar močno. Močna. Močno. Tako, kot rukola more biti. Tako, kot je. Tako, kot je. V Vili Beli sem zdaj zasledila, se neki tudi ljudje imajo tak abrahame, pa poroke, pa te zadeve, ne? Ja, to delaš tam. Vila Bela ima ogromno prostora. Imamo dvorano za 130 ljudi, tako da karkoli, kakršnokoli praznovanje, odbiram rojstnih dnevov, porok, ja, ste vabljeni. Meni je najbolj všeč tista vaša posebna sobca, kjer je za zaključeno družbo, za zaprtimi vrati in intimno. Tista mi je dejansko najbolj všeč. To so te tujki, ki imamo pač v domači rukoli. Aha, vidim. Jih potem sproti, pa seveda malo nepravilne oblike in tako. Nič za to, vse je to boljše. Vse to je boljše, domače je najboljše. Evo, rukolo smo si nekako pripravili. Ja. Zdaj pa gremo akcija, ne? Kaj pa je zdaj akcija? Zdaj pa je akcija, zdaj pa v bistvu bomo ta preliv stresli čez. Premešal. Okej. Okay. O, slastno zgleda. Mečken sem ga pustil. Dobro. Mečken sem ga pustil, da bomo pokapali. To našo solato, ki smo jo sedaj začinili, malo nežno premešamo. Kaj pa zdaj? Rukavico damo gor. A, rukavico si boš dal gor? Bodimo čisti. Bodimo čisti. Čeprav se, veste... Jaz doma si je ne dam. Tudi po kuhnah nobeno uporablja, bom tako rekel, pa se nehajmo lagati. Zato, ker si kuhar vsaj 200-krat na dan roke umije. Ja. To se pravi, po vsaki jedi, po vsakem izdanem krožniku in predizdajo, krožnik primne s čisto roko. To se pravi, si mora roke umiti. Zdaj pa gremo mi počas prvi korak serviranja. Ja. To se pravi, to našo solatko. To je moj najljubši del, veš, serviranje. Postavimo na krožnik. In operacija ena je zaključena. Ok, tole zdaj čudovit zgleda. In gremo naprej. Ampak verjetno boš dal še kaj, ne? In gremo naprej. Se pravi, zdaj pa to bistvo. Korak številka ena. Avokado. Avokado. Avokado sem je že v čisto polovico. Res probajmo najdeti, da je čim mehkejši. To se pravi, čim bolj ga lahko v trgovini stisnemo, čim slajši bo. Tisti trdi so nezreli. Avokado narežemo takole, jaz sem ga dal pač na osmine, zato da sem lahko lepo kožo dal stran. Narežemo na take tanke lističe. Za štiri porcije imamo enega dovolj. To se pravi, jaz ga bom četrtino zdaj uporabil, pa pazimo, da se ne porežemo. Ja, dober. Jaz sem se glih učiril, vidiš?
Ma srečo, ma srečo. Imam fajn nož. No, malo ga nabrusati, prinesti k meni v Vilo Belo. Avokado. Potem imamo že oluščeno pomarančo. Okay. Sem zdaj to, tisto belo kožo tudi dol porezal. Nekaterim je to vseeno, če je. Nekateri pa tega ne marajo. To se pravi. Tak se čuti, kak odnos imaš lep do hrane. To damo stran. To se potem po ustih nam nekako. Zelo pozorno, zelo pozorno. Pa všeč mi je, da pri tebi res zmeri se prilagodite tudi kakim takim čudakom v Vili Beli, kakor sem jaz, ne? Vedno, vedno. Ka bi brez mleka ali pa brez glutena ali pa ne vem, kakorkoli že. Drugače pa mesojeci sploh radi pridejo, ne? Zaradi... Na steke. Na te zrezke vaše pa... Steke. Na steke. Steke. Veste, kaj so zrezki? Zrezki so tiste boge plate mesa, ki jih kuharji po slovenskih gostilnah potolčajo, ja. Ubijajo že mrtvo meso. Toliko potolčajo, da lahko človek skoraj časopišče izbere. Mi pa to ne delamo. Mi pa meso odrežemo in ga samo z rokam malo pritisnemo, da je neka oblika. Ja, stejke oziroma govedino, da sem natančnejši, imamo pa res celega sveta. Od Irske do Nove Zelandije, Avstralije, Argentine, Urugvaja, Amerike in tako. Mesojecem se dejansko cedijo pri nas. Ja? Men se pa pri tele pomaranči. Evo, deva tole zaključi tole solatko. Kaj še manjka te solatke? Zabrav, polovica pomaranče, ja. Lema četrtina, ja. Četrtina avokada. Zdaj imamo še grenivko. Dobro. Grenivko po istem postopku. Dobro, grenivka je. Kaj še pride tukaj zraven? Verjetno... Pride meta oziroma melisa, pride nariban topinambur, bomo zdaj to. Semena sibirske cedre oziroma pinjole po domače. To so prav pinus sibirika, lahko jih pa seveda kupimo tudi navadne pinjole. To se pravi, imamo to. Imamo pinjole, imamo orehe, imamo še parmezan, se pravi, naribamo približno 20 gramov, 25 gramov na osebo. Oziroma, grana padano, oziroma, če imate tudi kakšen domaci, lahko tudi ovči, lahko tudi kozi, kakšen brtrt, ni pravila. In topinambur. In topinambur. Se pravi, topinambur se takole nariba. Odlično. In to se na 1, 2, 3 vse takole dejansko znajde na krožniku. Vidim, kako si ti to vse lepo pripraviš. Jaz to kar sprot, veš. Zdaj pa gremo mi sestavljati. Dejmo. Zdaj pa gremo mi sestavljati. Po zobčutkam. Ja, vidim, da se ti tega res z občutkom lotiš, ja. Wow, odlično. Torej, vsi, ki ste se nam pridružili v zadnjih trenutkih tele oddaje, krasne, čudovite kreacije, danes v naši družbi priznan kuhar Korel Teršek iz kuhinje Vila Bela v Preddvoru. Res vam priporočam, da si enkrat privoščite to, kar lahko doživite tam, kaj ti brbončice vam bodo hvaležne, tudi veliko znanih ljudi zahaja v Vilo Belo, tisti, ki se vsekakor klasificirajo kot gurmani. Res je, orehe, lejte, da... Orehe, mečkan stremo. Zdobimo. Aha, mečkan jih stremo. Lahko na deski, ja. Lahko na deski, lahko kar iz roka, to se pravi. Wow. Takole. Pinjole oziroma pinjole. Semena sibirske cedre. Wow. Takole.
Zdaj pa za piko na i, dava pa mi dva še kle. Še dava pa? Listi. Liste, melise. Melise, dobro. Pa kar ko pogledamo, da čim tako je manjše, čim manjše, čim lajše. Evo, in zaključi še s finalno okrasitvijo. Še listi zelene grejo gor. Še listi zelene in sva tole zaključila. Mene pa čaka potem samo še zadnje dejanje, da to pojem. Koliko je meni lepo. Skratka, recept je Korel dejansko delil z vami. Ne povem, priznani kuhari ne radi delijo svoje recepte, ampak Korel je to seveda naredil, tako da lahko tudi sami to pripravite. Če pripravite sami, dejte to poslikati, kaj ti to je zaslikati. In dejte seveda z nami to fotografijo tudi deleti. Voilà! In še pika na i. Še pika na i, tista zadnja. Tole, kaj smo pustili. Odlično. Par kapli za mečes. Odlično in je to to. In je to to. Najlepša hvala, Korel, in dober tek seveda tudi vam, še bolj pa meni. Kadar nekdo reče, da nima časa, to pomeni, da ga nekaj ne zanima, ker za tisto, kar mora, ima človek vse le časa.